Metulji so eden izmed največjih redov žuželk. Trenutno je opisanih približno 180.000 vrst metuljev, kar predstavlja 10% vseh živečih organizmov. To je v bistvu zelo velika in zelo pestra skupina, po čem jih najlažje prepoznamo oziroma ločimo od drugih žuželk, je pa zagotovo so to njihova krila, torej dva para kril, ki so prekrita z luskami, to so v bistvu preoblikovane dlačice in te luske dajo tudi to značilno barvo metuljevim krilom. Potem druga posebnost metuljev je pa v bistvu to, da so torej njihov obusni aparat preoblikovan v sesalo oziroma rilček, s katerim potem sesajo nektar iz cvetov. Metulje lahko najdemo praktično povsod, v vseh kopenskih habitatih, predvsem tam, kjer so prisotne rastline, ki so hranilne rastline tako najprej gosenicam, to so ličinke metuljev, in pa potem kasneje tudi odraslim metuljem. Kot zanimivost pa mogoče tudi to, da nekatere gosenice metuljev živijo pa tudi v vodi, tako da tudi v določenih vodnih življenjskih okoljih lahko najdemo metulje. Vsi poznamo pesmico Metuljček Cekinček Janeza Bitenca in velikokrat ob tej pesmici, ko smo jo prepevali v vrtcih, smo naleteli na ilustracije velikega rumenega metulja in seveda vsi, ko v spomladanskih mesecih opazimo to vrsto metulja, rečemo cekinček. V bistvu pa gre za vrsto, ki jo imenujemo citronček. Cekinčki so pa skupina metuljev, ki so precej manjši, spadajo v družino modrinov in so po zgornji strani živo oranžnih barv. Ljudje velikokrat mislimo, da metulji živijo precej dolgo oziroma nekaj let. Ponavadi nas preseneti, ko izvemo, kako kratkoživi so. Življenjska doba odraslega metulja je le nekaj dni ali nekaj tednov, zelo redko pa v bistvu nekaj mesecev oziroma največ do enega leta. Metulje delimo na dnevne in nočne, pri čemer so nočni metulji v bistvu precej večja in bolj pestra skupina od dnevnih metuljev. Tako recimo v Sloveniji živi oziroma smo jih do zdaj popisali približno 3400 vrst nočnih metuljev in pa zgolj okrog 180 vrst dnevnih metuljev. Velikokrat, ko smo bili otroci, so nas opozarjali, naj se metuljev ne dotikamo. Saj, ko se ga dotaknemo, vemo, da nam na prstih ostane takšen prah. Velikokrat smo bili prestrašeni, da potem metulj pogine. Temu ni čisto tako, v bistvu metulj že tekom svojega življenja te luske zgublja. In zato krila postajajo vedno bolj prozorna in pa tudi manj intenzivnih barv. V metuljarskem žargonu temu rečemo, da je metulj zletan. Vsekakor pa, če se metulja dotaknemo, je ob tem potrebna določena previdnost, saj je njihovo telo zelo krhko. Na prilogo 2 in 4 direktive o habitatih je vključenih 17 vrst metuljev, ki živijo tudi v Sloveniji. Za nekatere od teh vrst smo razglasili območja Natura 2000, nekatere pa so strogo varovane po vsej Sloveniji. To so vrste, ki so specialisti, torej imajo zahtevne ekološke potrebe. In pa ravno zaradi tega so ob že manjših spremembah okolja lahko hitro ogrožene oziroma vplivamo na njihov življenjski prostor. Zato so v bistvu to vrste, ki so ogrožene in pač tudi zavarovane posledično. Med njimi najdemo nekaj vrst iz rodu mravljiščarjev, recimo veliki mravljiščar, strašničin mravljiščar, temni mravljiščar, in pa potem lorkovičev rjavček, ki je za Slovenijo zelo pomembna vrsta, saj je večina njegovega areala oziroma območja razširjenosti prav v Sloveniji. Vrsto najdemo lahko še v Italiji in pa v Avstriji, ampak večina pa jih v bistvu živi v Sloveniji. Rod mravljiščarjev je v bistvu zelo poseben na nek način, saj metulji večji del življenja preživijo v mravljiščih. Kaj to pomeni? Torej, v bistvu samice odložijo jajčeca na hranilno rastlino, po nekaj tednih se iz jajčeca izleže gosenica, ki se spusti na tla in potem jo morajo najti mravlje,
točno določene vrste mravelj prepoznajo gosenico za svojo in jo odnesejo v mravljišče. V mravljišču mravlje skrbijo za gosenico, tam se tudi prehranjuje, preživi zimo pod zemljo, lepo na toplem in potem zgodaj spomladi se gosenica zabubi in v poletnih mesecih se iz bube izleže tudi metulj. Prav zaradi tega kompleksnega življenjskega kroga, povezave metulj-mravlja, so to eni izmed najbolj ogroženih metuljev v Evropi. Metulji v naravi imajo zelo pomembno vlogo. V bistvu mogoče je za izpostaviti dve. Prva je, da so zelo pomemben člen v prehranjevalnem spletu. Torej so nekakšen vezen člen med rastlinami, primarnimi producenti in pa potem plenilci, torej porabniki. In pa druga pomembna vloga, ki jo metulji opravljajo v naravi, je pa tudi opraševanje. Ob opraševalcih najprej pomislimo na čebele, čmrlje, le redko pa tudi na metulje, vendar tudi metulji opravljajo to funkcijo v naravi. Monitoring je stalno in pa dolgoročno spremljanje stanja, v tem primeru pač metuljev, skozi daljše časovno obdobje. V bistvu, zakaj spremljamo stanje? Predvsem zato, da vidimo, kaj se z metulji dogaja. Torej, ali jim gre slabo, dobro in se potem tudi na te rezultate primerno odzivamo. Same priprave na monitoring oziroma teren se začnejo že v pisarni, ko se odločimo, kam gremo na teren, katero metodo bomo izbrali in katere pripomočke potrebujemo. Potem sam teren pa poteka največkrat v poletnem času, tudi v najtoplejšem delu dneva, ko so metulji najbolj aktivni. Torej, mi njihovo aktivnost tudi nekako uporabljamo za to, da jih lažje zaznamo v naravi. Potem seveda je odvisno, katero metodo bomo izbrali in katera vrsta nas zanima. Temu potem prilagodimo terensko delo. Vsekakor pa je terenu skupno to, da na terenu uporabljamo metuljnico, to je v bistvu mreža za lovljenje metuljev, s katero metulje ulovimo, ga določimo, pogledamo od bližje in potem tudi na mestu samem izpustimo. Če nas pa zanimajo nočno aktivni nočni metulji, pa pri tem uporabljamo svetlobne pasti, ki privabljajo metulje, da priletijo na to svetlobo in jih potem lažje popišemo, prepoznamo.